Alja z nami, zdravo. Življa, en lepo zdrav iz Savinjske. Z mano še znaš? Oh, seveda, no, saj upam, da. To moraš pa ti povedati. Če ne drugače, si to vedela 30. maja letos, ko sva se pogovarjala o tej skladbi. A takrat sva se pogovarjala, točno, vidiš, ni dolg nazaj. Ja, vesela sem, da se zopet slišimo, upam, da si fajn, da si zdrav. Za enkrat še. Odlično. Ti? Odlično. Tudi super, nimam kaj jamrati, sem zdrava, vesela in... V bistvu pripravljena na nove štarte, na nove dogodivščine in dela se na vsem, dela se na vseh področjih. In v novi skladbi že malo trkaš na vrata s praznikom. Ja, zanimivo, ravno danes me je ena novinarka vprašala, če je ta pesem namenoma ravno pred prazniki. Pravzaprav ta pesem je nastala na pomlad in tudi prvotno je bilo mišljeno, da gre takrat ven, ampak smo enostavno zaradi situacije malo počakali. No seveda tudi zdaj situacija ni rožna, ampak se mi je zdelo, da vseeno ljudje rabimo malo spodbude, da se spomnimo, da pa vseeno je zelo pomembno, da ohranjamo dobro voljo in da se kdaj tudi nasmejamo tudi v situaciji, ki mogoče nam ni najbolj ljuba. In ker sem sama optimist, večni optimist, verjamem, da bodo tudi malo prišli boljši časi in sigurno jih bomo z dobrim razmišljanjem priklicali. V skladbi še živi, praviš, dobro je to leto vseh 365 dni. Ali res? Jaz bi takole rekla, jaz verjamem, da moramo sami delati na tem, da smo čim bolj zaljubljeni v življenje, kolikor se le da, se pravim, situacija, kakršna je, je to mogoče malo težje, ampak včasih rabimo le eno spodbudo. Seveda sočustvujem normalno z vsemi, ki mogoče trenutno preživljajo težje obdobje, ampak se mi zdi, da vseeno včasih moramo najti razlog, ki sigurno obstaja, da se tudi nasmehnemo in da se spravimo v dobro voljo in verjamem, da če smo zaljubljeni, zaljubljeni v življenje, kakorkoli že, da nam je leto lahko lepo vseh 365 dni. Tako da mislim, da se pač treba naravnati na pozitivno. Kaj ti skladba je optimistična, tudi poklon ljubezni, kar kaže ne na zadnje video spot. Ja, zdaj sama skladba, oziroma ritem že sam se mi zdi, da diktira malo, da je treba zamigati, da se spodbudimo, da ja, tako sem rekla, da zamigamo, ker to nam sigurno pripomore k dobri volji in pred nami so prazniki, pred nami so dnevi, ko bomo, upam, da z družino ga lahko skupaj preživeli, mogoče celo malo širše in govori v bistvu pesem o povezovanju. Jaz mislim, da smo se v tem obdobju zdaj še bolj povezali in smo mogoče celo malo bolj hvaležni na to, kar imamo. Ne? To so naši najbližji, naša družina ali partner, kakorkoli že in v bistvu to je tisto, kar šteje. Najbolj se to pocukrano, ampak kaj bi mi brez tega? Brez ljubezni ni česar. Ne? In ja, ta pesem je sigurno tukaj zato, da popestri te praznične dni in kliče po praznovanju. Ja. Si zato tudi vpletla v video spod starša? Starša sem pa vpletla zato, ker se mi je zdelo, kdo drug, če ne ona dva, lahko uprizori resnično zgodbo o strpnosti, ljubezni, spoštovanju in zrelosti. In zato se mi je zdelo tudi prav, da jo vprašam, če bi bila za, pravzaprav, ne morem reči ono odigrata, ker nista igrala moke. Ampak prideti zraven bo video spot, seveda najprej bilo milijon za zavrnitev in argumentov, zakaj ne, ampak sta na koncu, ker sta videla, da je res zgodba takšna, da vse skupaj paše in tudi jaz sem si jo želela imeti na posnetku, ker se veste, to so večni posnetki potem, ne, sta potem pristala in sem res zelo vesela. Zdaj imam in sicer vem, da je Marci to že prej videl, ravno zaradi tega, ker moja tekstopistka bila v preteklosti, zdaj oče pa sigurno nekaj, ena češnja na torti, no bom rekla, ker nikoli ni bil nikjer še viden oziroma se ni pojavljal, pa tudi jaz sem dosti zaprta za te stvari, tako da to je res en tak velik dogodek za vse nas. Pesem je sedaj med ljudmi, ti pa verjetno bolj omejeno med poslušalci, v živo. Ja, mi smo pa kar bolj online, imam občutek. Po svoje so to dobre strani zdajšnje dobe, da se lahko pravzaprav družimo tudi preko spleta, ampak po drugi strani pa smo le socialna bitja, smo čuteče bitja, rabimo se ja, začutiti, biti pobližje, ne, in sigurno manjkajo koncerti v živo, stiki in jaz upam, srčno upam, da se kmalo vidimo zopet nazaj in da se situacija pomiri, da bomo lažje zadihali. Ne? Če in drugače pa se bomo sedaj slišali še z glasbo Etrom, zato Alja še živi,
ali ne? Ja, seveda, se živi, dela se na tem, da se pozablja na slabo in se slavi dobro. No? Jaz vedno sem človek, ki verjame, da oziroma vidi, da je kozarec prepoln kot prazen. Ne bom nikoli prenehala s tem. V bistvu verjamem, da si mi sami nekako kujemo življenje, zato ker naše misli oblikujejo naše okolje in definitivno sem optimist in pozitivc. Najdana moja usta, ker danes plešem, ljubim, pojem čas, naj teče bolj počas, vse je še pred nami, v song življenja, vse je pred nami, ocean veselja, vse živi. Se